Mene pa zanima, kaj dela tukaj Pika Nogovička, zanima me, kaj delajo tukaj vojska. Vojska. Policisti. Veš, kaj bova naredila? Naredila bova tako. Ti boš šla naokoli in boš vse spoznala, kaj se tukaj na festivalu Zabavno letališče letos dogaja. Kakšne pakete pa vi prelagate? Vse od velikih, majhnih, težkih. Poglejte, otroci, še fitness za ston dobite. Joj, kakšna dobra služba. A vam je všeč? Mene zelo všeč. Živih stvarih, potem, ko smo šli z busom, si ogledovali letala. Meni je bil najbolj všeč, ko sem vozil simulator aviona. Kako smo se dvigali s dvigalom? Zato, ker sem celo letališče videla. Danes je bilo super. Da smo se lahko igrali. Če pa vidiš kakšnega lepega čarolinkota, mu pa lahko narediš tudi to. Dobro je bilo. Ja, kaj naj rečem. Super, se vidimo naslednje leto, ne?